dobrodošli na Tenerife, na največjega od kanarskih otokov, ki ima skoraj milijon prebivalcev, ampak več kot 7 milijonov turistov čez leto. Večina pride zaradi morja in sonca, zaradi temperatur, ki so tudi v februarju v najhladnejšem mesecu, saj na južni obali tja do 25 stopinj Celzija. Ampak Tenerife je lahko destinacija tudi za popotnike. Sam raziskovanje začenjam tule v Maski, v Gorski, v Vasici, skriti v soteski med res impresivnimi vulkanskimi hribi, celoten otok je seveda vulkanskega nastanka. Nekoč je bila Maska pribežališče za pirate, šele pred nekaj desetletji so dosem asfaltirali cesto. Ozka je, tako da upaš, da ti kdo ne pripelje nasproti. Je pa Maska tisti res pristni Tenerife. Razgledi, šel sem na kratek hike El Carrizal Alto, 2,5 km vsako smer, ena soteska naprej od Maske. Takole se jaz predstavljam pravi vulkanski otok, ne tiste umetne plaže s saharskim peskom, ampak divja razbrazdana pokrajina. Vse do La Gomere, do sosednjega otoka. Buena Vista, ki me malo spominja na latinoameriška mesta. Ja, tu na Kanarcih se je začela kolonizacija, pa z avtobusom do svetilnika Punta Teno, kjer je res neverjeten pogled na tele gigantske klife Los Gigantes. Thank you.
Zdaj pa še v peko v Barranco del Infierno, 3-kilometrska soteska tu nad Costa Adeje, na koncu pa 200-metrski slap. Potrebna je rezervacija, kot kar nekaj stvari tu na Tenerifu, da nimo krater. Tejda pa soteska v maski, Cueva de Viento ter Bosque Encantado. Rezervacija oziroma vstupnina pa stane 11 evrov. Atlantiku so si Španci in Portugalci razdelili že konec 15. stoletja. Azori in Madeira so pripadli Portugalski, Kanarski otoki pa Španiji. Zato mesteca tu na otoku spominjajo nekoliko na latinsko-ameriška mesta, denimo Ikot, Buena Vista in Tule Garačiko. Najprej so se ukvarjali s sladkornim trsom, nato pa tudi s pridelovanjem banan. Plantaže le teh so ostale vse do danes. Trinidad, nisem se preslikal na Kubo, je pa občutek podoben kot v Latinski Ameriki, Orotava na Tenerifu, strme, kamnite, ozke ulice in pa barvite hiške. V tem mestu je pravzaprav ta kolonialna arhitektura 16., 17., 18. stoletja najbolj ohranjena oziroma v največjem številu. Zagotovo se je vredno sprehajati gor in dol, pa čeprav se kar pošteno zasopihaš. Thank you.
Richo Paco. Vente con nosotros. Buenos días, bienvenido. Thank you.
Še vedno na Tenerifu pokrajina pa povsem drugačna, kot je bil v tropskem oblačnem gozdu. Razlog pa vreme, kakršno je tudi danes, oblačno, vlažno. Tole je naravni rezervat Anaga na skrajnem severnem koncu otoka. Vse je zeleno, bujen gozd. Urejene so številne peš poti z razglednimi točkami, vse skupaj pa je dostopno po zaviti gorski cesti. Vasica Chamorga, ena zadnjih najbolj severnih tu v Anagi, je izhodišče za nekaj pohodnih poti. Sam sem danes izbral samo eno krajšo glede na nekoliko slabše vreme. Za določene peš poti tu v Anagi pa je potrebna tudi dovolilnica, denimo za začarani gost Boske Encantado.
se me bo zdaj kaj slišal, v El Medano vedno piha kaper narcik, zato je tudi tukaj toliko surferjev in kajte surferjev pod mano je Playa Tejeta, tam na gor je El Teide, najvišji vrh Španije, sam sem zlezel na tali mali vulkanček, montanja Roja, sem pa kakšnih 300 km od Afrike in več kot 1200 km od celinske Španije.